Добр дан, Ютуб, з вами Сем Нік, і данес підградимо трейл, мой сингл трек, не? Торей, смо спет тукай, ко е тата джампа, я шо бом в тем відео повечо, мало бом повечо, да бо лепше пристат. Пол, па Дориан, па Віт, ста зградила то джампо, нісам ще пробо, кер, și nisem vrei scociu, da bi o paci scociu totul lahko. Mislim da am totul tuceau malo povecat. Chiar paci sa kai ne, chiar pol tam doli itak ne vrem nici druga na reti, irem dol, gor, pol se tak po bregu dol spustiš, tam ko priješ po bregu dol, bo pa tak banda, tak da. Grem na timeless, bom povečal ono, pa prijem nazaj. Zdaj sem jaz naredil toto jumpo do konca, ne, tukaj. Pač, povedal sem jo, zdaj koliko bo, zdaj malo počakal, da se strdi, pa bom šel na ono jumpo, tam doli, ko je bicikl, ne. Bom ono malo povečal, mogoče, ne vem, zdaj razmišljam, ali bi tisto zdaj pusto, ko bi šel bando delati, ampak mislim, da grem bando delati zdaj. Tak da, se vidim. Zdaj sem jaz tu spucal, ne, toto, pač, naredil sem tu bando, koliko toliko, bom prišel naslednji dan z motko, bom posnel, vsega bom tudi del, bom probil posnet, z motkom prišel, pa bom še bolj poglobil tukaj, pa naredil malo bolj trdo, pa vse to, pač več zemlja bom dal gor, vsem, ko bom z motko, zdaj bom pa šel, tukaj bom spucal in pol tu je taki super štor, sem že nadeval malo drv, malo lesa, da bo tu jumpa, tak da, ja.
ovo vse za ta video, upam, da ste uživali, če se še niste, se naročite in vsi tisti, ki ste gledali ta video, lajkajte. Ja, bom zelo hvaležen. Zdaj sem dokončal še toto džampo, ja nekak, polil sem gor vodo, da ko mi jutri prišel, bo se ta voda vsa vpila in da ne bo več tako mehko, ampak bo dejansko bolj trdo. Ker to pač tudi pesek, dobro, da sem se spomnil, pač, da sem šel iz tega kopat, ker mi je zelo pomagalo, ker če bi po tleh prasko, še zdaj ne bi gotov, tak da. Torej, upam, da ste res uživali v tem videu, pojdite še pogledat kakšnega, ker, ja, lahko kuj grete celi playlist, kak gradim, že celi tudi single track, to je zdaj četrti video, pa se vidimo naslednjič, adio!